Luka se je odločil, da bo prehodil Slovenijo. po koščkih. Po koščkih. Ki bi ga malo spremljali. Slikali, snepali, zabavali, ko se moramo davljati tako, ne? Delili intervjujčke, zasliševali. Gremo z akcijo naprej, jaz sem zadovoljen, hvala, ker mi ste ob strani. Dovolj, imaš kakšno, da greš po glavni, poznaš kakšno? So pločniki skozi meren cev, ne? Tam pri Lokvici greš pol levo, tam, ko se gre za Cerjem, pol se malo... Zdaj bomo probali Luka nekje dobiti bolj natančne karte, veš? Nekaj takrat smo se z Lukom pogovarjali tako, da od tu, kjer smo zdaj, tu v tej dnevni sobici bi štartal, ne? Se porabi nekoga, da ga pelje na štart, ne? In pa da ga gre na konci iskat. Se bomo porabili par ljudi res, da pomaga, ne? Tudi mi ne bomo mogli vsakič niti snemati vsakič, niti ne bomo mogli vsakič voziti, ne? Važno, da imamo nekoga sigurnega 200%. Da je zmeraj poskrbljeno za to, ne? To veste, kadar je Luka v redu. Ja. To se sproti vidi. Ja. Tudi če ti bo karkoli na poti, Moš povedati. tako da prijemo iskati takoj, ko bomo itak navedli. Ja, sestra ve, ne, ker edino sestra sem povedal, mami niso še. Je pa fajn, da če imaš enega samo... Ja, se je prav vedlo, ne, zdaj, ko sem šel gor na Škabrijel, ne, pismo rosno, veš, da nisem vedel gor po kakšnih skalah ne morem hoditi, ne, že bilo težko po kakšnih kamnih koreninah, zaradi svetlobe. Če je močno sonce, ti je lažje kot? Ja. Te ne moti, da je tako ful močna svetloba. Ne, se imam očala, veš, sončna, imam dvojna. Da se postavi na realni ciče, ne, tu da se žara v dveh mestih je realno, ne. In pol je videti. Prav vročino smo rekli, spustimo tam julij, avgust, ono je... Prehard, ne. Tam bomo sedeli v senci, noge v lavorju. Morje. Pol jeseni se narediš nekaj. Kako bi ti rad, da se tu ta projekt kliče? Kako se to zadržiš? Luka na potepu. Načeloma smo zdaj zmenjeni. Ja, danes sem naredil prvo etapo, brez nobenih problemov, kot da bi hodil v dnevni sobi, sem se počutil, kot da bi šel na eno paseđato, tako da je bila sama ravninska etapa in sicer od Rafuta oziroma od doma do Mirna. Kaj nestrpen, ki te je vreme tako oviralo? Ja, moram kar povedati, da me je kar malo dol dajalo ali iti. Predvsem sem zgubil moralo, a sploh iti v to, ali zakaj se spuščati. Melanholično počutje je bilo zdaj te dni nasplošno moje. Tudi doma sem se tu, ti prazniki so bili malo taki čudni, ne? Zdaj sem pa dobil neko novo energijo in gremo dalje in novim zmagam naproti in premagati samega sebe naprej in dokazati, da tudi jaz zmorem kaj več. In to je že prvi uspeh, prvi korak, gremo po korakih naprej. Si prišel na konc Mirna, tam si rekel, tu je zdaj cilj. Prva misel, ko si se ustavil. Dobro vprašanje. Zmaga. Mislim, da je to zmaga in začetek nekaj novega. Začetek nekaj novega in je bilo eno drugače razpoloženje, tako bolj ne euforično, ampak bolj radostno, bom rekel, radostno v pričakovanju, kaj se bo zgodilo na koncu, kaj bo. Eno doživetje, novo doživetje, en feeling drugačen, bolj umirjen, tak sproščen feeling za začetek. Kaj dam, Ruza, gor, dol, kako? To, ko si rekel, da vsak dan narediš 8-9 km, to je še namenoma prav trening za ta tvoj projekt? Ja, prav za ta projekt in splošno, da sem se jaz malo počutil, da sem vrgel tisto mojo negativno energijo ven iz sebe, ker sem imel en kup enih težav osebnih. Zdaj v tem času se je nabralo nekaj in tudi to sem se malo spucal s tem in tudi ta projekt mi tudi to pomaga, da speljem svoje
svoje življenje v pravo smer, da ne zapadem nazaj v kakšno depresijo in gremo naprej. Mogoče se mi kaj odpre na drugem področju. Ker nisem si pričakoval, da bom šel tako, ne, ampak pa gremo okoli, je bolj pametno, da gremo tako čez Cerje in lepo mimo cest in gremo tako pač malo po naravi. Sem hvaležen, da imam še spremljalca. Sem ga kaj vprašal, zdaj se uvajava en na drugega, ne, prilagajava, danes sva se sva šla po ravninski etapi, za mene prekratka. Že naslednjič bo pa že malo težje, že malo bolj zahtevna, tudi zaradi mene, mojih sposobnosti, to je pa zaradi vida in moje koordinacije gibov in tako dalje, tako da malo sem mu namignil, tako da mislim, da fant je na mestu in da mi bo pomagal. Sem zadovoljen in mislim, da bomo šli lepo počasi gor proti. Doma zdaj enkrat starše ne obremenjujem s temi zadevami, ker se malo bojim te, me bi ne radi imeli nereševati, predvsem mama. Ne. Ampak prej ali slej jim bom mogel povedati, ker noče jih spraviti še v šok. Ne. Ampak še stojim, ali s tem tudi hočem dokazati, da nisem otrok, ampak da tudi jaz zmorem in gremo naprej. Danes smo štartali z Mrljakov, imeli plan smo preko Cerja na Lokvico, ko smo prišli na pol poti, v bistvu že skoraj na vrh pod Cerjem, sva se odločila, da sva prehitra, da malo podaljšava in sva se odločila, da greva proti Kostanjevci. Potem smo pa malo zabluzla, v bistvu pot grešila in so šla malo po eni daljši. Danes po noči pa pol me malo trema zvila, malo sem bil nervozen, sem slabo spal, kako bo šlo, kako bo potekalo, bo prišel me Matjaž iskati, ali mene bo prišel, to me malo bolj živciralo vse skupaj. Ampak pa se vse skupaj vse srečno izteklo in evo, zdaj sem tle v Kostanjevcih, srečen, ponosen, da zmorem. Kljub temu, da sem imel zdaj malo tudi osebne krize, duševne čez teden, ampak zdaj sem jo premagal in grem in zmagam naproti. Zmeri ste pa dobrodošli in s kakšnimi idejami, kje je kakšna primerna pot, mi tudi svetujete, ste tudi dobrodošli in z vsako idejo naven tudi na Facebook strani lahko tudi kaj dopišete. Res je, da se rad malo obsedno s tem trackerjem skozi ga moram guncati, da gledam, ali sport tracker, ali mi meri točno, ali ne meri. To je malo. Jaz trenutno zmorem 10 do 12 km dnevno narediti. To je zame že super. Zdaj je bila najdaljša etapa, 12 km in pol, približno. Smo poti iskali, stric Google nas je malo napačno vodil, malo smo zašli in se vračali. Zdravje, počutje na etapah je maksimalno normalno, zdaj je že ratalo vse rutinsko počasi, smo že tle na kraju peljali, smo že Koriški kras dali skozi, zdaj še počasi 2 do 3 etapce še do Sežane. Ta projekt mi v bistvu nekako me dviguje. Da tudi jaz dokažem, da sem sposoben kaj narediti sam s sabo, ne? Da ne samo ležim doma, naprimer na kavču, ali pa se ukvarjam sam s sabo in se smilim samo sebi. Dosti tega, gremo delati, akcija, hoditi ven, ne razmišljati negativno, ne razmišljati črne misli, čeprav me zadnje čase zelo predajajo to, ampak vem, je obdobje tako, ker je tudi vreme bilo, ker nisem mogel iti ven, ne, ker kadar grem ven, jaz začnem živeti, prediham, danes sem dobil spet eno nov power, ne. Novo energijo, tako da dosti tega jamranja in cviljenja in danes gremo naprej.
imam toliko ene moči, da bi kar naprej hodil, sam danes verjetno bom mogel iti počivati. Ne. Danes bo res, ker je bilo res kar dosti spustov pa vzponov. Ne. Po počitku pa malo regeneracijskega ali sobno kolo, ki ga imam, in iti malo hoditi, tako en regeneracijski sprehod. Prijatelji me podpirajo v tem in spremljajo. Tudi doma vejo, da delam, rekel sem, da imam spremljevalca, ki delam pohode, ampak vejo, da sem na pohodu, ne vejo pa, da sem šel v en tak hard projekt še zaenkrat. Je postopoma, jih pripravljam. Ja, je zaščitnička, ampak je bila vesela, tako da tudi zdaj sem jo poklical, ker sem prišel, in je bila vsa vesela in dušena in je čestitela, tako da vse v redu. Kaj pokličemo? Še 1 uro in pol približno tega našega zadnje etape in delam res nekaj lepega in konkretnega in to je vse za mojo dušo. Hvala lepa. V sebi imam en tak notranji nemir. V vseh teh aktivnostih je bilo sproščeno, ampak le dobim nek tak ena nova izkušnja, v bistvu. Jaz se počutim fenomenalno, če povem odkrito, zelo samozavestno, kar se tiče teh pohodov. Jaz imam polno energije še naprej. Res je bilo luštno. Ponosen sem na sebe, da sem v enem letu spravil iz tistega bolanga lokca, bom rekel tako odkrito, bolanga lokca v eno osebo, ki je skoraj zdrav, bom rekel. To hoja, pozabiš na vse ostale skrbi in hodiš, to je meni zdaj enostavno se nekako relaks, in imaš nekoga, da se z njim lahko pogovarjaš, da v miru pozabiš na težave in se sproščaš se o drugih stvareh, začneš pogovarjati tako v miru, nekako. In povem, sem ful zadovoljen tako in tudi naredim dosti za sebe, tudi pol lahko tudi med tednom grem kaj hoditi, tudi da ne zgubim tisti timing, in sem zelo premočen. Samo taka velika sprememba ni samo posledica tega, da si šel 6-krat na sprehod. Ja, v bistvu lani tega, če pomislim za nazaj, lani tega ne bi naredil. Samo letos, pa tudi prej, ko sem hodil, če pomislim, jaz nikoli nisem v življenju praktično tako z veseljem, vse sem hodil, tudi s planinci, ampak tako pripravljeno in fizično pripravljeno in psihično in mentalno, s pomočjo s takimi spremljevalci, kapo jim dol, hvala Mitji in Eriku, ki sta bila zraven mene. Ponosen na sebe, da sem to zmogel narediti, ker če bi lani to delal, lani ne bi jaz tega mogel narediti. Obujam te spomine, ko smo hodili, lepo smo se imeli in luštno je bilo. Res je bilo luštno. So malo anksioznosti, ampak sem premagal, gremo naprej. To so vzponi in padci, ampak da bi bil kaj z epilepsijo, se držim tistih, ne pretiravam, naredim tisto. Da dokažem, da tudi jaz moram, nimam jaz omejitev za hoditi. Noge imam, lahko hodim, ampak omejitve so samo v glavi.